čez nebo boter mesec. To je važna oseba tale mesec. Jadra čez nebo in šteje te milijarde zvezd. Vsako noč jih znova prešteje. Vsako noč se znova prepriča, da je vsaka mesta tankama spana. Da so vse prišle v službo, da slučajno katera ne manjka, da so se v redu počesali in slepo umile svoje svetla lica. Za vse to mora skrbeti boter mesec. Včasih pridrvi čez nebo kurir in pismonoša komet Repatec. Kot svetla črta šviga čez nebo in prenaša pošto od zvezde do zvezde. Zvezde pa se blešči. Otrokom uspavanke pojejo, mornarjem kažejo pot skozi valove morja in pesnikom svetijo v srce, da jim izpod peresa lažje teče rima. Zdaj pa, če vas ni strah in če se vam ne bo zvrtelo v glavi, stopite z mano na nebo, da si pobliže pogledamo, kaj zvezde počno. Komet Repatec. A je kaj novic? Povej, no, stric. Tako smo radovedne,
vem kako. Samo lička se ščitnem, pa laske vam razkušam, pa teče sreče širno nebo. Počakaj, kometre patec. Radovedne smo. Povej, kaj je narobe na zemlji. Kaj je narobe tamkaj? Poslušajte. Letel sem nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim grepom dimnika obledel. In ko sem letel nizko tik nad zemljo, sem videl tole. Otroci ne spe, jokajo in ne morejo spati. Mamice jim dajo kumno, a otroci jokajo kar naprej. Jokajo, ne morejo spati. In vsi gledajo nekam gor v nebo. Ja, tama. Le kaj bi to bilo, da otroci ne spe? Kdo ve? Zdaj pa vas lička uščipnem, laske vam razpuščam, vas teče spet čez širno nebo. Počakaj, stric. Še kaj novic? Kaj si videl na zemlji? Kaj sem še videl na zemlji? Poslušajte torej. Letel sem nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnika obledel, kad sem videl tole. Sredi morja valov so mornarji zgrešili pot. Barka tava sem tja, a obale ne najde. Ne obale, ne luke, kjer bi spustila svoje sidro. Tava izgubljena barka, a vsi mornari gledajo nekam gor v nebo. Ja, kaj? Čudno. Kaj bi to bilo, da mornari ne najdejo poti? Zdaj pa vas lička uščipnem, pa laske vam razkuščam, vas tečem spet čez širno nebo. Počakaj, stric. Še kaj novic? Kaj si še ujel na zemlji? Kaj sem še ujel na zemlji? Poslušajte. Ko sem letel nizko tik nad zemljo, toliko, da nisem svojim ognjenim repom dimnika obledel, sem videl tole. Ovornil pesnik sloni, pesem zlaga, pa mu ne gre. Nohte grize, peresnik lomi, a ne najde rime na besedo lonec. Jezi se, peresnik grize, nohte lomi in gleda nekam gor v nebo. Ja, kaj boš tega? Kaj, da pesnik ne najde rime na besedo lonec? Kdo bi to razumel in razodel? Zdaj pa vas ličko vkipnem, laske vam razkuščam, pa zdrvim čez nebo, čez širno nebo! Pusti nas, no, poredneš ti tak. Nasvidenje! Nasvidenje, sestrice! Kaj mislite, sestrice? Kaj bi to bilo, da je na zemlji vse narobe? Kdo bi razvozljal? Svoje pa zgoden. 3.723.597. Dobro večer, Boterlise. 5.723.598. Stoj! Tole nekaj ni v redu. Tole se število ne ujema. Tole ena zvezda manjka. Kdo to manjka? Kdo manjka? Nihče ne manjka. Vse smo vse. Niste vse. Tule se število ne ujema. Tule je prostor prazen. Se res, tule je prostor prazen. Le kdo tu manjka? Kdo to manjka? Čekiti. Zvezdica zaspanka. Spet je zaspala. In zamudila službo. Tako je dan danes mladina zanikarna. Tu sem že tu. Zamudila si zaspanka. Joj, Boterlise, čisto malo se zamudila. To je tisto. Kaj je tisto? Zato je na zemlji vse narobe. Otroci ne spe, mornari ne najdejo poti, pesnik ne najde rimo na besedo lonec, Zato so vsi tako čudno gledali gor nebo. na nebu jim je manjkala zvezda, pa se jim je znižala štrena. Ti si vsega kriva zvezdica zaspanka. Kaj me pa kregaš? Zakaj si spet zaspala?
Joj, boter mesec, ko sem pa takole posajala, da nisem več takšna mala negibna zvezdica, ampak sem rasla in rasla, bila sem vse večja in večja, nazadnje sem bila svetlejša kot sama zvezda Severnica. Vsi ljudje so po meni ravnali. Ti domišljavka, domišljava. Zvezdo Severnico se primerjam. Pa taka smrtja, stara komaj 3 milijone let. Sram te bo. Zvezdica zaspanka. Do poti kazen, ne ujme. Joj, boter mesec, to ne bom nikoli več zaspala, obljubim. To vedno plugaš pa spet in spet zaspiš. Na zemlji se pa potem še komedije godijo. Kaznovana boš. Kako jo boš pa kaznoval, boter mesec? Kako se že česa domislim. Kazen mora biti in to vzgojna. Čakaj, se že nečesa domislim. Kaj poti. Jo že imam. Za kazen boš 3 dni pometala Rimsko cesto. O, kako lepo šla od enega kraja do drugega kraja, pometala sem in tja tisti srebrni prah. Kako se že veselim. Kaj? Veseliš se? Potem pa nič. Če se veseliš, ni vzgojno. Pa nič, pa ne boš pometala. Kaj pa bo boter mesec? Že česa domislim. Kazen mora biti in to vzgojna. Vzgojna. Kaj ko bi. Joj, da me ne bi preveč treščila. Na zemljo te bom treščil. Kaj? Prosim se reče. Prosim? Za kazen bo šla za nekaj časa na zemljo. Ne, tja pa ne grem. Tam so zobni zdravniki. Ti ne pomaga. Na zemljo greš, nastala boš tam kaj vse dotlej, da boš dokazala, da si dovolj pametna za službo na njej. Kaj pa ne počnem sama med vsemi tistimi ljudmi, boter mesec? Saj ne bodo vedeli, da si zvezda. Prvo si ugrneš, da pod njo skrije svoje zlate lase, pa bodo ljudje mislili, da si dekle, kakršne hodijo tam po zemlji. Boter mesec, jaz bom slišala sestrice zvezdice in tebe. Kazen mora biti in to kazen je vzgojna. Sicer pa boš lahko vsako noč gledala gor v nebo, da boš videla, kaj zvezde počno. Tudi tebe, boter mesec, bom videla. Tudi mene, zvezdica zaspanka, tudi mene boš lahko videla. No, zdaj pa se pripravi na pot. Culico si zaveži, in ruko si ugrni.
Močno se ga je držala za njegovo ognjeno grivo, da mu ne bi zdrknila s hrbta in padla kdo bi kam v vesolje, se nikdar več ne bi našla poti domov. Letel je, letel komet Repatec, kot ognjena črta je rezal nebo. Le tu in tam se je za trenutek ustavil, s kakšno zvezdo pokramljal, jo v ličke uščipnil in lase razkuštral, pa spet zdrvel naprej, vse naprej čez širno nebo. Zvezdica Zaspanka pa je svojim sestricam kimala v slovokosto drvela mimo njih. Solze si je brisala v rokav in še svečko iz noska, kdaj pa kdaj. Ko pa je noč minila in so že skoraj vse zvezde odšle spat, le še zvezda Danica je bila tam nekje kot risalni žebljiček pribita na nebo, sta Repatec in Zaspanka prispela na cilj. Zvezdica Zaspanka mu je zdrsnila s hrbta, pobožala ga v slovo po žarečih licih in ga pocukala za ognjeni rep. Repatec pa je s čela popravil lase, ki so jim med potjo zlezli izpod rute in jih skril, da jih ne bi opazili ljudje, kajti zlato pri ljudeh rado pohled rodi. Potem pa se je poslavil in spet zdrvel visoko gor v nebo, ta komet in pismonoša vesoljnega neba. Zvezdica Zaspanka pa je ostala sama. Gledala je gor v nebo in klicala: "Kje ste temni zvezdice? Kje si boter meseča?" Žalostna in sama je šla po prašni cesti. Šla je kar tako tja v dan in prišla do velikega mesta. V tem mestu pa je bil semen in na semnju je bilo poleg kupcev in prodajalcev še cel kup drugih komedij. Morska deklica, grofica z brado, pajek s človeško glavo, krokodil iz reke Nil. Pa so komedijanski kupci vabili lepo in sladko, na srce so ti trkale njihove besede, da nisi mogel drugače, pa si odštel nekaj denarja in stopil v šotor pogledat krokodila iz reke Nil in grofico z brado. Prav v sredo vseh 5 znamenitih komedij je pot zanesla tudi Zvezdico Zaspanko. Postojte, postojte, najboljši daljnogled sveta. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta za pičla 2 evra. Skozenj boste videli mesec. Videli boste mesec blizu, blizu kot na dlani. Za 2 evra boste videli mesec skozi najboljši daljnogled sveta. Kaj kažete tukaj, striček? Mesec boš videla skozi moj daljnogled, dekle. Čisto blizu ga boš videla. Veliko raznos, ko ne boš trčila van. Lahko pogledam skozi vaš daljnogled? O, le poglej. To, da 2 evra plačaj prej. Kako 2 evra? Nikoli še nisem videla evra. Potem pa nič. Potem pa se spravi skoti in daj prosto drugim. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Joj, striček, samo malo naj pogledam mesec skozi vaš daljnogled, prosim. Dekle, zastonj ni nič. Zastonj ni meseca. Spravi se mi spoti. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Striček, poslušajte, tukaj v ulici imam hlebček kruha. Sam boter mesec mi ga je dal. Tako je slasten in mehek, s takšno hrustljavo skorico. Jaz pa tako lačna, pa vam ga dam, samo če lahko pogledam mesec skozi vaš daljnogled. Dekle, za hlebček ni nič. Za hlebček ni meseca. Spravi se mi vendar spoti. Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Striček, napravila bova kičijo. Res jo bova napravila. To, kar vam bom sedaj povedala, je velika, velika skrivnost in nihče ne sme slišati. Čisto potiho vam bom povedala. Ne razumem te
dobro, malo smo že na glušnem glasneje, govori, prosim. Ne razumem te glasneje, prosim. No, prav, jaz imam zlate lase. In če lahko pogledam čez vaš daljnogled, vam dam en tak zlat las. Kaj res, da imaš zlate lase? Seveda, poglejte. Prav zares. In praviš, da ti lahko izpuliva tak zlat las? Seveda lahko, vendar samo enega in to ne najdaljšega. No, nagi glavo. Ava. O, poglej, kako lep zlat las. No, sedaj pa le poglej skozi moj daljnogled. Ali vidiš mesec? Nič ne vidim. Dobro poglej in tale gumb zavrti. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 596. No, ali vidiš? Prav daleč ga vidim. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 597. Boter mesec, zvezdica zaspanka tukaj. Kaj počneš, boter mesec? Štejem, zvezde štejem. Pa vedno mi ena manjka. Zvezdica zaspanka. Vse sem slišal. Tale punca ima zlate lase. To bo plen zate razbojnik Ceferin. Tole punče bom premamil, da bo šla z mamo v moj brlog. In ko bo zaspala in bom odstrigal tiste zlate lase. Premamil je razbojnik Ceferin zvezdico zaspanko, da je šla z njim njegov brlog, da bi tam odstrigal njene zlate lase. Pa jim treba povedati, da je bil ta Ceferin prav poseben razbojnik in ne tak navaden. Imel je namreč kamen na mesto srca in ta kamen tu notri mu ni prav nič bil, tako kot nam bije srce, temveč mu je nem in mrzav ležal v prsih. Premamil je razbojnik Ceferin zvezdico zaspanko in tako se je zgodilo, da je zaspanka prišla k Ceferinu domov. Tu si torej doma, Ceferin! Ja, to je moj brlog. O, kako imaš se umazano na sklano in prašno, mar nikoli nič za sabo ne pospraviš. Te nič srce ne boli, ko imaš takšen nered. Ti si pa res petka. Mene Ceferina srce boli. Saj nimam srca. Jaz imam kamen na mesto srca. No, zdaj se mi pa spravil v posteljo. Ne, najprej ti bom vse pometla, pobrisala prah, pospravila. Mar imaš res kamen na mesto srca? Ja, res, no, poslušaj. Kaj slišiš? Ja, nič ne slišiš. Pa res, to mora biti pa hudo, kaj ne? O ja, hudo. Ko sem sam, mi je zelo dolg čas, ko ne slišim tistega tik-tak, tule notri. No, daj se mi pa brž spravi v posteljo, pa ruto daj z glave. O, ne, poglej, kakšne mazane nokte imaš. Učitelj bi te domov poslal, če bi te videl s takšnimi nokti. Daj sem, da ti kupujem. Ne. Kje si pa že videla razbojnika z ostriženimi nokti? Ne, še nisem advokat. Takoj v posteljo pa zaspat. Pa skuštran si tudi tako, mar nimaš glavnika. Ne, glavnika pa res nimam. Zakaj nimaš glavnika? Vsak mora imeti glavnik. To je sestavljeno, to je najpomembnejši del telesa. Ja, saj sem ga imel, ko sem pa mami zbežal od doma, pač glavnika nisem vzel zraven. Zakaj pa mami ne pišeš po glavnik?
Ne, mami pa ne morem pisati poglavnik. Zakaj ne? Ja, če pišeš mami, moraš na vrhu napisati ljuba mama. Jaz pa ne znam napisati besede ljuba. Ne znaš napisati besede ljuba? To mora biti pa sigurno nekaj s tem tvojim kamnom tu notri. Že mogoče. Daj se mi pa spravi postelja, pa ruto daj z glave. Omaj čakam, da zaspi, da je zlata. Veš kaj, Ceferina? Jaz te bom učila napisati besedo ljuba, da boš lahko mami pisal poglavnik. Nič se ne upiraj, pridi sem, tu se usedi, bova skupaj pisala besedo ljuba. Tako, najprej je črka L. L, kot na robe obrnjene višplice. No, kar poskusi. L. Potem je J. J. Potem je U. To je taka čudna kljuka. Lju. In potem je V. Ta ima dva trebuščka. Dva trebuščka. B. In potem je še črka A. Tako. Ljuba. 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 Ej, poslušaj, tule notri mi nekaj toče. Srce mi bije. Srce ti bije. Bravo. Naj te poljubi na čelo. Kako ste ljudje smešni, komaj začutite srce v prsti, če že ne morete nekoga poljubiti. Na, tu imaš čelo. Zdaj pa pač piši mami poglavnik. Veš, kaj sem se odločil? Nič ne bom pisal mami, ker njej se bom vrnil in ne bom več razbojnik. Vidiš, to si se pa dobro domislil. Boš pojdi, preden se Ja, premisliš. takoj kaj? Kaj pa ti? Kaj bo pa s tabo? Saj res, komaj sem spoznala tako poštenega in prijaznega razbojnika, da sem pa spet ostala sama. Že letim, še hitim. Spet se vožaš v porabo za spanka. Poter mesec me je postal pote. Prš jo pripelji nazaj, je dejal. Dovolj se je že pokorila za svojo zaspanost. Če bi ostala tle, bi ne bilo vzgojno, je dejal. Lahko grem nazaj? Seveda, brez lezi name. In dobro se ne pridi za grivo, da te med potjo ne izgubim. Se že letim. Greva? Greva. Odhod. Oj, la, la. Nasvidenje, Ceferin. Nasvidenje. Oj, la, la. Ko se je razbojnik Ceferin naučil pisati besedo ljuba, mu je v prsih pričelo biti srce. Nič več ni bilo tistega kamna, nemega in mrzlega, temveč mu je bilo v prsih toplo, kot da bi peč zakuril. In ko je zaspanka razbojniku priskrbela srce, se je lahko vrnila nazaj na nebo. Zdaj spet sveti tam gori in na zemlji je spet vse prav. Otroci spijo, mornari so v luki spustili sidro in pesnik je našel rimo na besedo lonec. Konec. Stoj! Tole spet nekaj ni v redu. Tole spet nekdo manjka. Tole spet prostor prazen. Kdo tu manjka? Mar kdo manjka? Nihče ne manjka. Vsi smo vsi. Nismo vsi.
Tukaj je prostor prazen. Jaz sem tudi tukaj. Seveda, zvezdica, ti si tukaj, ampak še vedno nekdo manjka. Kdo manjka? Opa, če manjka Božiček. Božiček! Dajmo ga poklicati skupaj. Dajmo še enkrat. Prišel sem z daljne dežele in veste kaj, celo leto smo s gospo Božičkovo opazovali, kaj delate. In smo ugotovili, da ste bili vsi pridni. In zato so mi moji pomočniki in škratje pomagali, da pripravimo kaj za vas. Kaj smo pripravili? Darila, ja, res je, darila smo pripravili. In potem smo se vozili čez hribe in doline, ampak tamle gor je pa zmanjkalo snega in vse smo morali znositi na rokah. Ja, pridni so tile moji pomočniki, ne? Ja. A boste štiro pesmico zapeli? Štiro pa boste? Ne boste? Ne. Zdaj nimam toliko časa, ker moramo poskati še druge pridne otroke. Torej predlagam, da moji pomočniki vzamejo darila in jih razdelijo med vse pridne otroke. Jaz pa bom delil kakšne bombončke, pa se malo pogovoril z vami, potem se bom pa usedel tamle na hotel in če bo kdo hotel slikati, se bo lahko slikal s Božičkom. Ja? Super! Ja,